Abi, abi. Lepo pozdravljeni, dobrodošli, spoštovani gledalci in gledalke, hvaležno pozdravljeni v naši družbi. No, naslednje številke bodo kar malce zastrašujoče. 50 milijonov v Evropi, 40 milijonov v Združenih državah. Tam je to tudi najpogostejša motnja, torej duševnosti, poleg tega pa je tudi eden izmed največjih razlogov, zakaj morajo ljudje iti na bolniško, ne, poleg prehlada. O čem govorim? Govorim o tesnobi, ki z drugo besedo lahko rečemo tudi anksioznost. O čem bomo govorili in s kom bomo govorili? V naši družbi je gospod Franc Kočar. Lepo pozdravljeni, dobrodošli, hvala, ker ste se odzvali. Na ta račun in na podlagi vseh teh števil, ki sem jih povedala, se pokonzumira po celem svetu, po domač povedan, se po celem svetu poje en kup enih sintetičnih zdravil, ki ponujajo nek odgovor, ampak poti in možnosti pa je več. Siguran. Sintetika pač da hiter odgovor, če ga da sploh, vendar z vsem tistimi stranskimi učinki, ki v teh primerih niti niso mehni in da ljudje se tega vedno bolj zavedajo, je tudi en podatek, ki sem ga prebral ravno danes, pa ga rad povem. To se pravi, 60-70% evropejcev, bolnikov v Evropi je še pomoč pri alternativi. To pomeni, da ta pot dosedanja ni najboljši odgovor na težave, ker ta anksioznost je v porastu. Ampak anksioznost je več tipov. Ena je tisto, ko ljudje nekaj muči, pa niti ne vejo, kaj jih muči. To se pravi, depresiven, žalosten, osamljen, nedružaven, karkoli. So pa tudi hude oblike, to so pa travmatični dogodki, to pa dela spet nekaj več, zelo vojni veterani. Hrvaška je imela kar nekaj problemov z vojnimi veterani, vietnamski sindrom je znana zadeva in ta sirijska avantura, v katero se zdaj spuščamo, bo tudi povzročila tok in tok težav. So, to se pravi, slučajno, ali pa sem ponosen, da sem avtor ene nove metode, ki ni več nova, je že 2 leta stara, s katero zelo uspešno zdravim ravno hude travmatične dogodke. To pomeni posledica posilstev, še iz, recimo iz Bosne, bosanski vojaki, oziroma tudi pri nas, se dogaja nasilje in v družini in pri dekletih ali pa otrocih v rani mladosti. Tako da ta metoda je zelo uspešna, posebej pri hudih zadevah, ker te hude zadeve se ljudje lažje ozavestijo, ker pri tej moji metodi je pač potrebno ozavestiti težavo. Eno je... Ampak na kakšen način? Se tukaj jemljajo tablete ali, ne, ali se hod na kaj ležati ali spati ali ne vem kakorkoli. Kako to zgleda? To je pač pripravca, dobi se v Nemčiji, pri nas težko, vsaj ne vem, da bi se še. Stane okrog 400 evrov in s to pripravce se pač dotika določene točke na podplatu. Do te sem pač slučajno prišel in potem sem povezal z eno drugo terapijo pri športnih poškodbah. In je to kombinacija spominjanja podoživljanja dogodkov. Dobro. Dogodka, ki je moteč, kaj sem, borba, posilstvo, karkoli. In v času, ko držim ta svinčnik na podplatu, se tam pojavi močna bolečina. Vendar, ko bolečina zgine, zgine tudi ta ne spomin, ampak zoprn občutek, moteči občutek. Ampak povedali ste, recimo, ne, da se ta stvar da dobiti v Nemčiji, pa to pa ni zdaj naš namen, da danes to tukaj prodajamo. Absolutno ne, se človek si pravzaprav ne more to točko sam najdeti, ne? Ne, to jaz želim dobiti čim več ljudi, ki bi bili pripravljeni to delati. To, spravo, ta, to znanje zelo rad delim, ker pač dajmo ljudem pomagati. Ker, in tisti, ki so bili, ko sem jim pokazal, ko sem jih učil to, trdijo, da uspešno delajo. Se pravi, to je ena točka na podplatu, ki je povezana z našim celim telesom in ko pritiskaš na to, grejo dejansko stran vse te stvari, tako, ki nas težijo in morijo. Če uspemo, bom rekel, pravilno podoživeti zadevo. To pomeni realno, ne? Ker ljudje smo nagnjeni k temu, da
naše težave pometamo po tepih. Skušamo pozabiti. Skušamo pozabiti dogodek v našem življenju, ki je zoparan. Gre pozabo, ampak nek v zadnji nas pa spremlja. In ravno pri posilstvih, ki sem jih pač poskušal pomagati, so potem te ženske normalno zaživele. In tudi normalno živele v spolnosti. Ja. Kaj se s človekom zgodi, ki ima neko vrsto duševne motnje, ki še sam dobro ne ve, kva ima, sam pač ne počuti se, da je presep, ne? Pa potem začne imati sintetična zdravila. Kaj se takrat zgodi? Ne bi hotel biti prečrno vleta, ampak vsak ne prebere možne negativne stranske učinke. Samo dogodek, ko je nekdo je imel konkretno pomirjevalo, vendar, ko je popil alkohol, pa ob tem pomirjevalu, bi bil kmalu tepen, če se ne pobrano. Tako, nekdo, ki mi je... Govorite spoštvo, o agresiji? Hudi agresiji. Hudi agresiji. Tako, ni bil pri sebi. Tako, in ta moja, mislim, to je izkušnja z konkretnim zdravilom in konkretno osebo, s katero nimam, bo rekel, prej bi rekel, da me ima močno rad, kot pa da me sovraži. Samo takrat me je napadal. To je pač eden od problemov in takrat imam še poseben strah pred tem, bom rekel, pred pomirjevali. Kakšno pomirjevalo je to, če vzbuja agresijo? Seveda. Nelogično. Dobro, zanimivo. Se pravi, so pa naravni načini oziroma metode, s katerimi se lahko vse to skupaj rešimo. Kaj pa, če bi človek rekel, da si skuhaš skodelico čaja, kave, pa se malo sam s sabo pogovoriš? To nimam. Jaz govorim, vse, kar govorim, tukaj govorim iz izkušenj. Moja izkušnja, kar se tiče pomirjanja, je, da ljudje uživamo premalo kalcija naravnega, ne tistega v tabletah. To pomeni, hrana je hitro vzgojena, piščanc teka po dvorišču, kaj sem, 6 tednov na mesto, 6 mesecev. Solata zrase po možnost v kamionu na poti do našega trga in tako naprej. In ta hrana je siromašna, je prazna. Zato nimamo, imamo pomanjkanje mineralov in recimo, vem, spet iz izkušenj, da pomanjkanje kalcija povzroča bolečine v hrbtu, ampak tudi nervozo, živčnost in tako naprej. Se pravi, hrana je povezana tudi za našimi temu, kako smo mi duševnostno, kako se počutimo. Kalcij pa magnezij, ste rekli? Zato, da kalcij se pravilno usmeri, da se nalaga v žilah, je pač potrebno magnezij, pa po možnosti še kakšen cink, zato, da se poveča imunski sistem, če že jemljamo, ampak to so mineralna zdravila. In pa, moje izkušnje so odlične. Bi nam lahko zaupali kaj več o tem, o teh točkah na našem telesu? Zakaj so te točke, kako so med sabo povezane, zakaj to sploh deluje? Že v starih časih so Kitajci ugotavljali, da so določene točke na stopalih. Korejci, da so na dlaneh. Ruska metoda pač zajema celotno telo. In to je, so knjige v tem in ko išeš, pač poskušaš en problem rešiti, je ne bolj enostavno kitajska metoda, ker je vse nastopala. Korejska je že malo manj, ker ne zajema recimo vitalnih organov, kot je vranca. Ruska je pa sploh široka in jo moraš kar nekaj časa si vzeti. Vendar bi se pa lahko vsak pomagal s to metodo, če bi pač tudi ta tako imenovan biokorektor nabavil zraven in tako naprej. Jaz, moj je ta svinčnik, ki je pač orgonski in mislim, da sem eden redkih, če ne edini, ki sem združil, to so kitajsko akupresuro pa uporabo tega svinčnika namesto refleksne masaže s prsti, ki je enako boleče kot to, samo, da je, po mojem mnenju, manj učinkovita. In učinkovitost je tista, ki je pomembna. Za mene, ja. Definitivno.
Najlepša hvala, gospod Franc Kočar. No, na naši spletni strani 3x2ve.klepetobkavi.si, a ne Tita? Pa se lahko že danes prijavite tudi na brezplačni e-časopis. Če se torej prijavite v mesecu decembru, bo ta brezplačni časopis ostal brezplačen za vekomaj in za vse večne čase, tako da brez skrbi, kar se tega tiče. In ja, vsak mesec vas bomo obveščali in vam bomo podajali zanimive informacije iz vseh različnih področij, predvsem pa takšne, ki jih boste lahko uporabili v vsakdanjem življenju. Tale trenutek pa poglejmo, kakšen je in kater je današnji trening osebne rasti. Takole, o sreči, torej današnji trening osebne rasti. Kako pa vi, gospod Franc, gledate na srečo? Da moraš imeti srečo, da imaš. Če imaš sreč, da moraš imeti srečo, da imaš srečo. Berem zanimivo knjigo o hipoteza v sreči in je čudovita knjiga. Je vsakmo priporočam. Jonathan Haidt je napisal in je res odlična knjiga. In tam so zanimive trditve, ker je on psiholog, da se pravi, 90% ljudi goljufa v svojo korist, če mislijo, da ne bojo ujeti. To so ugotovili in za srečo je potreben, da ne sodiš drugih. Aha. Da čim manj sodiš druge. Tako, da, ne, lejte, nesrečni ljudje, bom rekel, opravljajo, grizajo, obirajo kosti in tako naprej. Da ne obsoješ, samo sprejemaš vsakega tako, kot je. Tako je. Tako je. Odlično. Najlepša hvala za vse te besede. Kar ustanite, lahko še ustanete nekaj trenutkov v naši družbi. V nadaljevanju pa prav tako zanimive vsebine. Ne vem, če poznate naš YouTube kanal. No, če ga poznate, več kot 350 tisoč ogledov se je tam že zgodilo, kar pomeni, da je ogromno posnetkov. Vse, karkoli se zgodi v naši oddaji, lahko najdete točno tam in si znova pogledate. Tako da pravzaprav nikoli niste ničesar zamudili, če takole pogledamo. Na 3x2ve.klepetobkavi.si pa še ostali zanimivi dogodki, zanimive novice in tudi zanimivi kvizi. Marsikaj lahko preverite o samem sebi. In ravno tukaj je catch vsega skupaj, da raziskujete samega sebe, ne pa soseda. Pusti soseda. Naj vam bo svetlo.